Spoštovana gledalka, cenjeni gledalec, dober večer in dobrodošla v novi epizodi Studija 5 in sočasno tudi v novi sezoni. Začenjamo četrto sezono oddaje, v kateri bomo, upamo, obeležili 150. epizodo oddaje. Sicer pa njene poslanstvo ni v kvantiteti, temveč kvaliteti, vsak torek ponuditi zanimivega kvalitetnega gosta, kateremu postavimo tista vprašanja, katere zadevajo problem oziroma področje, na katerem deluje in terjamo seveda čim jasnejše odgovore. Oddaja bo tudi v novi sezoni zasledovala objektivnost, verodostojnost in resnicoljubnost. Nocoj bo z nami poslanka. Ja, poslanka državnega zbora. Diplomirana inženjerka tekstilstva je v svoji karieri blago hitro zamenjala za denar. Nenazadnje je 5 let vodila direktorat za proračun Republike Slovenije. Na minulo jesen pa je bila na listi Pozitivne Slovenije izvoljena za poslanko državnega zbora. Dobro večer, prvi gosti v novi epizodi oziroma novi sezoni, magistri Alenki Bratušek. Dobro večer. Gospa Bratušek, vi ste v bistvu ena zelo, v vaši karieri se je zgodil zelo zanimiv preobrat. Ne? V bistvu ste študirali tekstilstvo, potem pa hitro v finance. Najprej v majhnem podjetju, v Žalcu ste se zaposlili, potem pa kar v bistvu svetovanje malemu gospodarstvu in tako naprej. Kako to, da iz tekstilstva finance? Kaj ne rečem, življenjska pot ali pa poklicna pot je naredila svoje, takoj za tistim majhnim podjetjem, ki pa je bilo tekstilno podjetje, sem se zaposlila v Ljubljani na Ministrstvu za gospodarstvo, kjer sem se, tako kot ste povedali, ukvarjala z pospeševanjem razvoja malega gospodarstva, zatem pa na Ministrstvu za finance, kjer sem bila zaposlena 13 let. Od tega sem 6 let vodila direktorat za proračun. Veste, kaj vas bom zdaj vprašal? Vi ste med najglasnejšimi kritiki aktualne vlade, predvsem pa finančnega ministra dr. Janeza Šušteršiča. Ne? Zdaj pa me zanima, vi ste delali vaš šef posredno je bil Andrej Bajuk, pokojni Andrej Bajuk, potem Franci Križanič in pa zdaj z ene druge perspektive spremljate dr. Janeza Šušteršiča. Ampak pogost očitek prejšnjih vlad, predvsem Pahorjev, je bil, ja, če se ste nas zadolžili prej ali pa niste varčevali v času debelih krav. Kaj ste vi svetovali predvsem takrat Andreju Bajuku, ki je leta 2007 tudi uspešno implementiral evro v slovenski finančni sistem in pa predvsem Franciju Križaniču, ki nas je najbolj zadolžil, ne, naš dolg je takrat najbolj naraščal? Ja, se pravi, gremo po vrsti, pa začnimo z obdobjem 2004-2008. Po moji oceni in tudi takrat sem in ministru in gospod Šircelj je bil takrat državni sekretar, sicer v kabinetu predsednika, ampak je sedel in delal na Ministrstvu za finance. Sem in smo skupaj s sodelavci zelo glasno povedali, da je treba hkrati z zniževanjem davkov, kar smo naredili ob zadnji davčni reformi, prilagoditi tudi odhodkovno stran proračuna, se pravi znižati odhodke. Ta velika napaka je bila narejena takrat in namesto zniževanja smo takrat dodajali celo nove pravice. Se boste spomnili brezplačni vrtec, brezplačna prehrana za dijake in še kaj bi se našlo. In da je temu res tako, kaže tako imenovan strukturni primankljaj, ki v Sloveniji tudi v obdobju 2004-2008 sega kar dosti preko 3%. Če za gledalce povem, strukturni primankljaj pomeni, da v bistvu od dejanskega primankljaja umaknemo to, na kar vpliva gospodarska aktivnost. V dobrih časih tisto, kar je dobro, v slabih časih pa tisto, kolikor gospodarska aktivnost vzame. To je zelo preprosto povedano, ne? Ampak ta strukturni primankljaj je pomemben, da so naše javne finance, bom rekla, v redu ali pa zdrave. In zato govorimo, da bi v času visokih gospodarskih rasti bilo potrebno imeti presežke, s katerimi bi, zdaj, ko je prišla kriza, financirali povečane izdatke za brezposelne, za socialno šibke, za subvencije, ki smo jih dajali. In ker tega ni bilo, vlada se je, nova vlada Pahorjeva se je odločila za
na eni strani določene ukrepe, to je subvencioniranje delovnega časa, pa tako kot sem rekla, povečano število brezposelnih je terjalo dodatna sredstva, seveda je potem s tem povezano tudi dodatno zadolževanje. Pa še eno stvar je treba po moje posebej poudariti, to je zadnja plačna reforma v javnem sektorju, ki se je naredila in bila dogovorjena konec leta 2008, implementirati se je pa začela z letom 2009. Tudi ta je res bila velik udarec za javne finance. Zdaj, v tem zadnjem mandatu bi pa po moji oceni prva stvar, ki bi jo bilo treba narediti in si ne zatiskati oči, pa mogoče so si jih malo, se že v letu 2009 spopasti z problemi, ki jih imajo naše banke še danes. Mi še v letu 2012 nismo uspeli pa naj rečem sanirati ali pa popraviti tega, kar naše banke vleče navzdol in seveda s tem tudi gospodarstvo, ki ne dobi svežega denarja. V bistvu se po moje cela tri leta ukvarjamo samo s kapitalsko ustreznostjo bank. To bi moralo biti narejeno v letu 2009 in mislim, da bi danes bilo lahko bolje. Do tega seveda prideva, tudi do tako imenovanih forenzičnih revizij, ki jih tako minister Šuštaršič napoveduje, kot tudi predsedniki posameznih bank, ampak sedaj ljudje oziroma davkoplačevalci, tisti, ki jim naj bi reševali banke, teh seznamov še nismo videli in tistih, ki so podpisovali določene kreditne pogodbe, določene zadeve so v predkazenskih postopkih. Ljudje pa seveda čakajo, da pride v kazenski postopek, ter da bo nekdo verjetno za to tudi odgovarja. Ampak dobro, pustiva zdaj banke, državni proračun, ne? Bohotila se nam je javna uprava, tukaj je težava. Zdaj v bistvu nekaj velikih učinkov, kar zadeva plače javnih uslužbencev, v sami masi zakon o uravnoteženju javnih financ ni imel, kaj ti odpravljala se je tretja in pa četrta četrtina plačnih nesorazmeri, kar pomeni, da je učinek nekaj odstotkov. Zdaj celo nekateri so glasni v koaliciji, recimo predsednik državnega zbora in predsednik koalicijske državljanske liste Gregor Virant, ki pravi celo, da bi lahko v javnem sektorju odpuščali. Kje zdaj po vaše, ko govoriva o odhodkovni strani, narediti vitko državo, kje lahko vrčujemo? Investicije smo tako popolnoma okrnili, jih praktično ni. Javni sektor je tukaj, pa morda potem, ne vem, ne na zadnje vojska, ki nas tudi stane nekaj 100 milijonov evrov. Ja, tako, če se zdaj najprej lotva plač, ki res, bom rekla, poberejo kar en velik del naših javnih sredstev. Res je, da ta zadnji zakon v skupnem ni ali pa ne bo imel velikega učinka, ampak po drugi strani je pa res tudi, da je bila k koncu pripeljana plačna reforma, ki sem jo omenila prej in se je v bistvu vlekla 4 leta. V maju, ko se je ta skrajšano ZUJF pripravljal, so vlada in sindikati prišli do dogovora, se pravi, sindikati so se s temi ukrepi strinjali in hkrati jim je bilo obljubljeno oziroma celo podpisano, da zdaj v letu 2013 dodatnih ukrepov ni potrebno. Jaz ne bi rekla, javni sektor se je širil, jaz ne bom rekla bohoto, mogoče tudi na katerih področjih se je bohoto, ampak treba je vedeti, da prav za uvedbo brezplačnega vrtca se je na področju predšolske vzgoje povečala potreba po vzgojiteljicah in tistem kadru, ki paše v vrtec. Za staranjem prebivalstva se povečujejo potrebe po dodatnem kadru na področju sociale. V zdravstvu imamo čakalne vrste, pravijo, da je zdravnikov premalo. Obstaja verjetno, jaz bom zdaj težko rekla, kater del javnega sektorja je tist, ki bi ga morali racionalizirati, prav gotovo obstajajo rezerve. Jaz si pa ne upam reči, da je tega za 15%, kot zdaj, bom rekla, si želi vlada. Mi smo povedali, da nikakor ne bi nadomeščali tistih, ki bi šli v
pokoj, to je ena stvar. Teh je približno za dva... Tudi nikogar po stališču, sodiš ne smemo prisiliti, da gre v pokoj. To je potem še ena težava. Ja, čeprav zdaj po tem novem ZUJF-u mislim, da so jih kar nekaj prisilili, kako bo se to zaključili, ne vem. Čeprav tudi, bom rekla, s pokojninsko reformo, ki se pripravlja, pa tudi to, da ljudi silimo v pokoj. Na drugi strani jih bomo pa prepričevali, da je dobro, da delajo dolgo, to tudi ne gre najbolj skupaj. Ampak, kot že rečeno, tudi v javnem sektorju se da po korakih, se pravi ne 15% naenkrat, ker je to po moje res nerealno, pa vedeti je treba, da z odpuščanjem boš v prvi fazi imel celo več stroškov, ne? So odpravnine, odpovedni roki so nekaj daljši, tako da, če hočeš ti, ne vem, v letu 2013 pridobiti 15%, bi to moral tako rekoč že danes narediti, skratka, da s prvim ne bi bili več zaposleni. Da se prav gotovo na bolj mehek način ne nadomeščati tistih, ki odhajajo v pokoj, tako kot sem rekla, tistih, ki mogoče še menjajo službe, čeprav je res, da je želja v tem trenutku po zaposlitvi v državni ali pa javni upravi velika. Res je pa tudi, da takoj, ko bo gospodarstvo, bom rekla, šlo malo gor ali pa leta 2008 je bilo praktično nemogoče dobiti pravnika, ki bi za tako plačo, kot v javni upravi jo lahko daš, prišel v javno upravo. Ampak po drugi strani je pa mogoče pomemben ali pa, kaj ne rečem, podatek, ki sem ga videla, da ne bi se od januarja do konca junija v javni upravi število zaposlenih povečalo za 1300 ljudi. Res je to na 160.000 procent je mejha, ampak razlagati nekomu, da jih je 15% preveč, potem pa hkrati videti, da se pa nekdo še vedno zaposluje, pa ne vem, če gre čisto skupaj. Ne nazadnje, tudi za davčno upravo Ministrstvo za finance na zadnji seji vlade dalo soglasje k določenim novim zaposlitvam za nedoločen čas. Davčna uprava je pa po moje res tista, kjer se ne bi smelo varčevati. Absolutno, ampak vsa področja, vsi branitelji vseh področji pravijo, da pri njih pa se ne more varčevati. Potem pa slišimo primere, da recimo inšpektori nimajo nadomestila ali pa imajo nadomestilo, pa celo nimajo službenih vozil. To nam je ne nazadnje zaupal gledalec, ki je imel neko težavo. Prometni inšpektorat bi moral se vključiti zadevo. Pristojen inšpektor je bil na bolniškem dopustu oziroma na dopustu. Tisti, ki pa ga je nadomeščal, pa boj, da ni imel osebnega vozila in svojega dela ni mogel upravljati. Takšno pojasnilo je dobil. Se strinjam in to se ne bi smelo dogajati. Skratka, je verjetno to tudi, če damo narekovaje, malo nesrečen primer. Upajmo ali pa verjamem, da jih ni takšnih prav veliko, ampak tudi zato mi pravimo samo varčevanje, kar tako na počes, pa na glavo, pa samo varčevanje prav gotovo Slovenije ne bo spravilo iz krize. Gre vse skupaj, samo še nižje, kar konc koncev tudi kaže zdajšnja gospodarska radost, gospodarska rast oziroma padec gospodarske rasti, na žalost. Daj vas zdaj pogledati na eno zadevo. Vi ste vse skozi poudarjali, ko se je ZUJF, ta zakon o ravnoteženju javnih financ, pripravljal, poudarjali, potrebno je delati tudi na prihodkovni strani. Kaj bi zdaj vaš dvig zgornje stopnje davka na dodano vrednost prinesel? Daj va matematično zračunati. Mislite v milijonih? V milijonih, seveda, na letni ravni. Ja, zdaj glede na... Recimo 2% ste vi takrat. 2 odstotne točke, tako, ne? Tam med 200 in 260 milijoni evrov na letni ravni. Zdaj za malo znižano gospodarsko rastjo bi tega seveda bilo malo manj. Še bolj se je znižala potrošnja, kar pomeni, da tudi to bi malo znižalo, ampak naša ocena je bila tam okrog 230 do 260 milijonov evrov. Ampak ne, Hrvaška je to storila relativno pozno, Hrvati so šli iz 21-odstotne stopnje na 25-odstotno, ampak se je zgodilo nekaj. Notranja potrošnja, ki je pomemben generator gospodarske rasti v posamezni ekonomiji, se je pa posledično zmanjšala. In verjetno se tudi mi s temi varčevalnimi ukrepi za zdaj vrtimo v začaranem krogu. Javnih investicij skoraj da ni, bank nismo sanirali, kar pomeni, da ni finančnih virov, tudi ne za zasebni sektor in bomo naslednjih 10 let
kolebali takole, ali kako? Varčevali do nule, jaz pravim. In potem, ko ne bo več, ne vem, kje bomo varčevali. Zato smo pa mi rekli in tudi pripravili program, zdaj številk danes nimam v sabo, ampak zelo jasno smo predstavili, mi tudi ne pravimo, da varčevanje ni potrebno. Je potrebno varčevati in racionalizirati marsikaj v državni oziroma javni upravi, ampak na drugi strani bi z tem dvigom DDV lahko namenili nekaj več sredstev za investicije in bom rekla tudi svetovno znani ekonomisti, Nobelov nagrajenec Krugman pravi, da je v takšni krizi, kot zdaj je Evropa ali pa Slovenija, država tista, ki lahko s temi investicijami spodbudi gospodarstvo. Seveda ne v neskončnost ali pa ne vem kako, ampak je to tista prva stvar, ki bi, bom rekla, zagotovila toliko in toliko delovnih mest. Ampak gledajte, zdaj zanimivo, o fiskalnem pravilu bova zdaj govorila in morebitnem njegovem vpisu ostavo, kar se je premaknilo sedaj na jesen. Ne? Angel Gurija, to je generalni sekretar OECD-a, je na Blejskem forumu v nedeljo podprl na nek način vlado načrte po reformah in okrcal vašo opozicijo. Češ, da vi, tako med vrsticami je dejal, ne bom ga citiral, da pač ne podpirate interese države, ker sedaj torej vi nasprotujete temu upisu. Ste tudi vi razumeli tako, Gurija? Da bom rekla, da sem vesela, da sem bila na Bledu in poslušala vse, kar je povedal, ne? Ker to fiskalno pravilo, jaz namenoma ne govorim o zlatem fiskalnem pravilu, ker po teoriji je to nekaj drugega. Ne? In po teoriji bi se za investicije lahko zadolževali po zlatem fiskalnem pravilu. Potem, ki ga pa zdaj upeljujemo, pa niti za investicije ne. Ampak je bil to samo en delček tistega, kar nam je gospod Gurija bom rekla, predlagal ali pa sugeriral, ker on je rekel, da pač ne more dajati Sloveniji navodil, ker nam ne posoja denarja in tako naprej. Na prvem mestu so bile absolutno strukturne reforme. In prva med strukturnimi reformami je bila pokojninska reforma. In ta in enake besede za to, da so strukturne reforme in pokojninska reforma potrebne, je gospod Gurija povedal ali pa uporabil ali pa Sloveniji položil na srce ob lanski 50-letnici OECD-a, mislim, da kakšen dan, dva pred našim referendumom o pokojninski reformi. Super referendumski nedelji, torej, ne? Super referendumski nedelji, ki je bila po moji oceni za Slovenijo zelo, zelo draga. Mi dva prideva do reform, zdaj pa me zanima, ne, za intermeco sam, ker potem bova šla na finančne trge, pa na obveznice in zakladne menice, ne. Konkretno zdaj me zanima, kakšno sporočilo bi po vaši mi dali s pokojninsko reformo, ki bi jo vedli. Dobro, zdaj lahko je obnašanje magistra Vizjaka dvolično zaradi tega, ker je najprej sedanja vladojoča koalicija oziroma največja vladna stranka rušila na omenjeni super referendumski nedelji in pa prej to pokojninsko reformo, zdaj pa celo v določenih segmentih napoveduje strožjo. Ampak kakšen signal, ne? Recimo, če ste seznanjeni, Italija je pred časom izdala 3-mesečne zakladne menice za 9 milijard evrov, brez kakršnihkoli težav. Nobenih težav. 1,69, mislim, da je bil koeficient ponudbe, popraševanja nad ponudbo. Pa Italija je v bistvu, če gledamo javne finance, v bistveno slabši kondiciji kot Slovenija. Zakaj recimo finančni trgi tako kaznujejo Slovenijo, ki je po neki ekonomski teoriji mala država in zelo hitro prilagodljiva? Kako vi vidite to? Ja, zelo hitro prilagodljiva, ampak mi v bistvu že, jaz ne vem, 3-4 leta obljubljamo, da bomo to pokojninsko reformo speljali. Zakaj je pa pokojninska reforma tako pomembna? Res je, da v pokojninski blagajni takojšen učinek ne bi bil velik. Tudi 10, 20, 30 milijonov ni malo, ne? Ampak pomembno je to, da mi pokažemo, da smo na dolgi rok sposobni bom rekla, svoje obveznosti poravnavati. In to bomo z pokojninsko reformo pokazali, ker če mi ostanemo pri takšnem
pokojninski zakonodaji, kot jo imamo danes, mi tega v kratkem res ne bomo sposobni servisirati in ne vem, bo potrebno pokojnine znižati na minimalne. Ne? Z tega vidika je pokojninska reforma in sprejem pokojninske reforme pomemben danes oziroma že včeraj. Kljub temu, da poudarjajo in se strinjam, nima takojšnjega finančnega učinka na pokojninsko blagajno, bi imela pa takojšnjega na obresti oziroma na zadolževanje proračuna, kar konec koncev se je pokazalo takoj po padcu pokojninske reforme na lanskem referendumu, ker če smo pošteni, od takrat naprej se v bistvu mi borimo z obrestmi tam med 5 in 7% na 10-letno obveznico. Ampak mi se v bistvu igramo z ognjem na nek način, ker mi smo od leta 2009, od decembra itak, v postopku pri Evropski komisiji zaradi javnofinančnega primanjkljaja. Ne? Ja, jaz se strinjam, da se igramo z ognjem, ampak Ker ne nazadnje za prihodnje leto, ne, se upravičujem, da sem vas prekinil, nam napoveduje Evropska komisija vseeno 3,8-odstotni primanjkljaj. Naša vlada pa pravi, da bo pod 3%. Ne. Dobro, ni še proračunov za 2013 in 2014, ampak... Točno to je pa to, kar bom rekla Slovenijo tepe, da nam niti, če rečem, da je Evropa naša družina, niti ta Evropa, naša družina ne verjame, da to, kar načrtujemo, bomo izvedli. In zdaj, če trikrat napišemo, ne, vsako leto, da bomo naredili pokojninsko reformo in nikoli je ne spravimo do implementacije, ne, jaz verjamem, da nam že težko razumejo, ampak konec koncev v lanskem letu je politika celo sprejela to, ne? Državni zbor je svoje, pa tist del, koalicija je svoje oddelal in potem se je pač zgodil referendum, kjer jaz bom rekla, mislim, da sploh ni prav, da se je zgodil, ampak to pustimo tistim, ki so o tem odločali, ker če vas vprašam, bi raj delal 40 ali 30 let, mislim, da bo odgovor več kot jasen. Tako da po moji oceni ni bilo prav, da takšne stvari sprašujemo volivce, ali so za ali niso, ker preprosto drugega izhoda ni. Je treba. Mi se ne moramo pogajati o tem, ali bomo delali dlje, ali bomo ostali na tem, ker tudi živimo dlje in tako naprej. Ne? Ja, boste pa seveda poslanci ugriznili v to kislo jabolko in boste vedno ponovno na preizkušnji, če boste spremenili referendumsko zakonodajo, predvsem pa, da boste sebe izključili, kajti velikokrat je referendum ne, bil sekundarni manever opozicije, ki ni uspela v državnem zboru, bodi si z amandmaji, bodi si z nasprotovanji in je pač, da uporabim zelo grd izraz v navednicah, ščuvala ljudi na referendum oziroma proti aktualni vladi. Pa to velja tako za leve, kot tudi za desne. Ne? Zdaj, mi bomo imeli prihodkov v proračun. Letos načrtuje se 7,5 milijona evrov po rebalansu. Ne? Nekaj več kot milijard, se obračujem lapsus. 9 milijard pa odhodkov. Milijardo in pol nam bo zmanjkalo vseeno. Minister Šuštaršič je napovedal v robu Blejskega foruma, ravno s prej omenjenem po sestanku z Angelom Gorijo iz OECD-a, da bomo nekje oktobra, novembra izdali za milijardo in pol dolarjev obveznic. Kako komentirate dejstvo dolarske obveznice, ko pa ne nazadnje Evropska centralna banka in njen predsednik Mario Draghi napoveduje v bistvu posredovanje na finančnih trgih? Ne bi bilo ceneje? Ne vem, to zelo težko komentiram, ne poznam trgov tok natančno, seveda pa pri dolarskih obveznicah je še nekaj rizika teh finančnega oziroma tečajnega, ne, ki Absolutno. Ga... Pri 1,255 se je sicer dolar ostavil, ne, ampak, ne, napram euro ne vemo, sedaj, kaj ampak... bo, tako da tukaj je še ta dodatni riziko, ali pa smo videli par let nazaj, kaj se je švicarskim frankom dogajalo, ki je tudi v enem trenutku zelo pocen si se lahko zadolževal, ampak je potem zelo, zelo na hitro to ratalo, zelo drago. Tako da ne poznam argumentov, zakaj so se odločili za dolarsko izdajo, tako da to bi težko komentirala. Tudi po moje do konca leta proračun kot proračun ne potrebuje cele milijarde in pol za financiranje letošnjega leta, ne? Ampak vedno je tako, da ne izdajaš obveznice samo
do konca leta, pa potem takoj na novo. Skratka, imaš nekaj manevrskega prostora tudi za prihodnje leto, tako je tudi prejšnji minister v bistvu tej vladi na zadnji mesec decembra pomagal ali pa se namesto njih zadolžil za približno 1 milijardo, kar se zdaj kaže kot verjetno dobra ali pa pametna odločitev. Ne vem zdaj natančno po kakej obrestni meri, ampak po bistveno nižji kot zdaj kaže. Ne. Tako da upajmo, da bojo uspeli na Ministrstvu za finance to speljati in sfinancirati to, kar je za sfinancirati. Minister Šušteršič mi je v oddaji dejal, da jaz sicer znam zelo dobro številke na pamet, ampak da so njegovi podatki točni. Pa sem danes ponovno gledal bilten javnih financ od januarja do julija in vse skupaj, če damo na neko eficienco, ne bo išlo pri 7,5 milijarde evrov prihodkov. Razen, če se zgodi nekaj izjemnega, ampak upoštevaje, kar je izdal UMAR, minus 3,4% gospodarska rast, drugo četrtletje na letni ravni, je se situacija samo še slabša. S tem se jaz zelo strinjam z vami in ko sem slišala, da v bistvu, mislim, da je napovedana gospodarska rast bila padec za 0,9. Tako, zdaj se dogaja 3 in toliko. Nekateri celo pravijo, da bo do konca leta, nažalost, 5%. Ko sem ob tem slišala, da minister oziroma na Ministrstvu za finance pravijo, da ne bo potrebnega rebalansa, sem se tudi jaz začudila, ker absolutno vsak procent oziroma vsaka odstotna točka padca BDP-ja ima kar konkretne posledice. Tam 100, 120 ali pa mogoče še kak milijon čez na letnem nivoju. Ne. Tako da tudi mi smo v parlament dobili poročilo o izvrševanju proračuna za prvo polovico leta in popolnoma delim vaše mnenje, da se to ne bo išlo. No, pa sem zadovoljen, da prav berem številke, pa da sem tudi pridobil nekaj ekonomskega znanja, če sem že hodil v šolo. In dva bo sedaj zapirala terjatve do naših oglaševalcev, potem pa se vrneva. Dame in gospodje, oglasi, potem pa drugi del pogovora s poslanko državnega zbora, magistra Alenko Bratušek. Kako bomo reševali banke z lastnim denarjem, davkoplačevalskim, ki ga nimamo, ali z Evropskim skladom za stabilnost? Kdo bo potem vodil vlado, morda tehnično? In o nujno potrebnih reformah, o pogodbah za nedoločen čas, tistih za določen čas sploh več ne bo, napoveduje minister za delo in socialne zadeve, magister Andrej Vizjak. O tem v drugem delu pogovora z magistro Alenko Bratušek, poslanko Pozitivne Slovenije in tudi predsednico odbora za nadzor javnih financ. O bankah sva prej magistra Bratuškova nekaj že dejala. Ne? Aleš Halc, recimo predsednik uprave Nove KBM, v kateri je pred kratkim potekala velika kriminalistična preiskava glede več sumov kaznivih dejanj, ki sodijo kategorijo gospodarske kriminalitete, je poudaril, da bodo revizijsko hišo kar kmalo izbrali in ko bo potrjena na nadzornem svetu, se bo v banki začela tako imenovana forenzična revizija. Te revizije je napovedoval tudi minister Šušteršič, Radovan Žerjav, minister za gospodarski razvoj in tehnologijo, pravi, da je potrebno vedeti, kaj se je dogajalo narobe, kdo je odgovarjal, preden gremo v dokapitalizacijo bank. Ampak zdaj, osnovno vprašanje za nas je, kako bomo reševali banke zdaj, tudi če se bodo slabe terjatve prenesle na neko agencijo, o čemer govori vlada, se zadeva še ne bo rešila. Dejstvo je, da precej obveznosti našim bankam prihodnje leto zapade in da po tir 1 standardu, torej 9% osnovnega temeljnega kapitala, Nova Ljubljanska banka sploh ne bo izpolnjevala, Nova KBM pa tu nekje ne. Ne vem, kako jih bomo reševali. Predlog je takšen, približno takšen, kot ste povedal. Ne? Skratka, da te tako imenovane slabe terjatve, ki ne vemo niti, vzamemo koliko jih je točno iz zdaj, bank. To je, bom rekla, naš ključen problem, da če nekaj
grdo rečeno, obesimo na davkoplačevalce, moramo vsaj znati povedati, koliko tega je. Se absolutno strinjamo, da je potrebno poiskati in najti odgovorne za slabe pod mizo dane kredite ali pa kakorkoli hočete temu reči, samo zavedati se moramo, da to bo trajalo. Če bomo čakali, da se vse to razišče in potem začeli stvari reševati, ne vem, če bo za naše banke dobro. V bistvu sem jaz cel avgust hodila na te delovne skupine, ki smo jih ustanovili. Ena je bila tudi za sanacijo bank. Tam so nam na ministrstvu predstavili 4 možne poti reševanja bank. 2 poti sta takšni, ki bi se bančni sistem, pa ne bom rekla reševal sam, ker bi tudi bilo treba kakšno garancijo države ali pa kaj podobnega, ampak znotraj bank. En je bil ta agencija ali slaba banka ali druga pravna oseba, kakorkoli hočemo temu reči. In 4. možnost je bila jamstvena shema, to je spet državna pomoč, ki so jo pa na ministrstvu za finance, bom rekla, takoj ocenili kot neprimerno. Koalicija se je pa takoj, tudi brez pretiranih argumentov, zagrabila za to agencijo oziroma slabo banko, ki mi, jaz in v Pozitivni Sloveniji ne nasprotujemo, če je to res najboljša rešitev za banke in hkrati najcenejša za davkoplačevalce, ne bomo imeli posebenega problema tega podpreti. Seveda je pa treba te slabe terjatve, ne, pa kaj se šteje vse pod slabo terjatev, ker konc koncev kar nekaj kreditov je bilo tudi zavarovanih, ne, in vse ali pa ni vse, kar je tam kot zavarovanje, nič vredno, ne, je neka vrednost. Skratka, to je treba dati na mizo, videti, kako in kaj, in potem ugotoviti to, kar ste rekel, ali bodo banke ob tem, ko bomo to vzeli ven po tržni vrednosti, seveda, to bo naslednji problem, ne. Banke lahko imajo zdaj neko vrednost v svojih knjigah po 5000 evrov, ne vem, absolutno, nek tovornjak, vreden je pa 500 evrov. Se pravi, ta razlika od 5000 do 500 bo spet takoj oslabila bančne bilance in zato so tudi na ministrstvu za finance opozorili, da bi bila potrebna dokapitalizacija. Zdaj, ali to pomeni drugič, ali pa tretjič, ali pa četrtič, spet, davkoplačevalski denar, jaz ne vem, če ga sploh smo sposobni dobiti, da to naredimo. Kot drugo ste pa lahko tudi videli, kako se je končal ta, mi smo rekli, fijasko s KBC-jem, ki je v bistvu po ministrovih besedah že vse obljubil. Svež denar bo strateški partner, se bo razvijal z banko, pa je vse skupaj padlo v vodo. Težko je pa, bom rekla, toliko daleč od informacij, kot mi zdaj smo, ne, dajati konkretne ali pa podajati konkretne rešitve oziroma kaj bi bile najboljše rešitve. Pa ne samo, da ljudje niso seznanjeni z določenimi podatki, vlada oziroma ministrstvo Komisiji za nadzor javnih financ noče poslati revizije, ki je pa v Novi Ljubljanski banki že bila narejena. Ne, ne vem, zakaj je takšno skrivanje in česa se bojijo. Ja, mnogi ugibajo tudi o določenih povezavah, ne, in ščitenju drug drugega, da bi določena kazniva dejanja tudi zastarala, ne, verjetno. Ne nazadnje pa je tukaj na mestu tudi vprašanje, kaj pa je delal regulator Banka Slovenije, ne, tudi prejšnji guverner, ne, kaj pa so počeli, ko pa so videli, kakšen je porast kreditov bil, ne. Z vsem, kar ste povedal, se strinjam, ampak tisti, če kdo špekulira s tem, da bojo zadeve zastarale, politično odgovornost ne bo zastarala, se pa strinjam, kazenska, če so, ne poznamo, ne, ampak se pa res potem igrajo z ognjem, če ne bi bile to takšne vrste špekulacije. Sicer pa nekateri, da vas demantiram, ne, pravijo, da tako nekateri voljivci, da bi imeli vsem spoštovanju do njih seveda bolj tako kratkotrajen spomin, ne, in da se grehi politikom hitro odpuščajo. Dobro, bomo videli, kakorkoli tisti, ki naj bi bili odgovorni in kdo bo odgovoren, ko bomo to seveda imeli na mizi. Reforme.
Pokojninska reforma, nekaj sva že o njej povedala, strožja se napoveduje, čez noč seveda vsega ne bo rešila, bo pa postopno verjetno iz te milijarde in nekaj, kolikor sedaj iz državne blagajne gre na spis, torej bo ta znesek se absolutno zmanjševal. Zdaj pa reforma trga dela. Ne? Ali reforma sama trga dela, ki jo tudi ministerstvo pripravlja, o kateri se v javnosti že veliko govori, ali nujno pomeni po vaše dvig te konkurenčnosti? Pomoč pri konkurenčnosti gospodarstvu. Tako. Jaz povem, ne poznam, niti osnutka, poznam samo to, kar se je v javnosti govorilo. Največ se je govorilo o izključitvi plačane polurne malice iz delovnega časa. Ne vem, če bi to, samo to prav gotovo ne bo pospešilo konkurenčnosti. Se nismo v planskem gospodarstvu, ne, se smo v tržni ekonomiji. Ampak, ne, se proizvajaš, če lahko to prodaš, ne, pa da pač plansko samo no, proizvajaš. Ne. Ne, to se strinjava, ampak ravno včeraj sem na eni vdaji gledala tam, kjer je proizvodna organizirana tako v treh izmenah, ne, bi te pol ure, ker potem pa ti človeka verjetno, če mu ne plačaš oziroma ne rečeš takrat jega, ne moš prisiliti, da zdaj bo pa pri stroju stal pa gledal, da bi organizacijsko to povzročil, bom rekla, jim velike probleme. Ne vem, ampak to je razlago, mislim, da vodja ene proizvodnje. Ne. Po drugi strani je pa res, da je naša delovnopravna zakonodaja ena izmed boljših za delavce v Evropi. To je tudi potrebno biti pošten in povedati. Ne vem, če še katera evropska država ima plačano malico oziroma se šteje to v delovni čas. Res pa je, da verjetno bi za zamenjavo te pol ure delavcem lahko tudi nekaj ponudili. Konc koncev gospodarstvo s tem bo nekaj pridobilo. Jaz nisem delala izračunov, sindikati so naredili in rekli, da naj bi gospodarstvo pridobilo s tem 800 milijonov, delavci bi pa ne izgubili, ne vem, 6,5% plače. Ne? Ampak jaz res povem, nisem, nam je, še niso poslali, niti predstavili, tako da težko bi o konkretnih rešitvah govorila. No? Ampak delavci ne bi bilo pravno. Delavci, ko se pogovarjam, ne, takole pravijo, ne, vzamejo nam prevoz malico, potem pa tako imamo miloščino dobesedno. Veliko jih je, ne, vsaj v tem okolišu, v bistvu, predvsem kar zadeva proizvodno, katero so omenila na minimalnih plačah. In kaj potem ostane? Gola neto plača, ki je v bistvu blizu praga revščine potem, ne? To se strinjam, ampak zdaj, če jaz prav razumem to, ta zdajšen predlog, no, ki še ni čist predlog oziroma ga še nimamo v obravnavi, se o prevozu ne bi govorilo, ne? Ker prevoz je pa to, še bolj selektiven, tisti je res. Razmišlja naprej, se, kaj se lahko zgodi. Kaj, ne, ja, dobro, potem bojo rekli, bojo vam pobrali vse, kar ni plača, ampak treba je pa vedeti, da to res ni plačilo za delo, ne? In malica in prevoz na delo, čeprav se si ljudje, tako kot ste rekel, s tem izboljšujejo plače, na žalost. Veste, kaj bi vam nekdo očital zdaj, ne? Lahko je vam, ki imate 3000 in nekaj evrov, ne? Nekateri s tem sicer niso mogli preživeti, ampak ne glede na to, pa malica te za 4,5 evra kompletno kosilo. Siti lačnega ne razume, gospa poslanka. To se strinjam z vami, vas bom zdaj popravila, so nam stroške kosila dvignali za 20%, tako da jaz mislim, da bi v tem trenutku v Mariboru jedla ceneje kot v poslanski menzi, ampak ne glede na to, se strinjam, absolutno, pa se daleč od tega, da se štejem med bogate, ampak ko se pa primerjam s kom, s čem ljudje morajo preživeti, bom rekla, se pa res sprašujem, kako
jim to uspe. Ljudje nasploh mislijo, da ste vi poslanci, pa nasploh javna uprava, da rečemo, zelo slab zgled državljanom, da sicer sebi nekaj odzamete, potem pa bi pa bistveno več ljudstvo odzeli. Zelo so kritični. Toleranca do politika, če gledava zdaj že tako percepcijo politika kot takšnega, je zelo na nizkem nivoju slaba. Zdaj pa me zanima, če je po vaše tukaj linearna s samo politično kulturo, ki trenutno vlada v opozicijskih in koalicijskih vrstah. Jaz sem v politiki kratek čas. Se strinjam, da je ugled politika ne na minimumu, ampak ga praktično ni. Zakaj? Bom rekla, jaz svojega vidika ne znam povedati. Jaz to svojo službo jemljem maksimalno resno in se tudi maksimalno resno pripravljam na vse stvari, ki jih v državnem zboru sprejemamo. Če se pa tudi tukaj primerjamo s kako drugo evropsko državo, ali pa kar z večino evropskih držav, bomo pa tudi tukaj ugotovili, da smo poslanci tako kot tudi delavci, se strinjam, plačani bistveno manj kot kolegi v drugih evropskih državah. Koliko bomo v politiki uspeli, ker samo mi smo tisti, ki lahko dvignemo ugled temu poklicu, če lahko rečem, pa ne vem, jaz, kot sem povedala, se trudim in si tega želim. Je, vsi so premalo plačani, tako delavci, vi poslanci, pa tudi ne na zadnje menedžerji tarnajo, smo bistveno manj plačani, ampak veste, ena razlika velika je. V tujini, v Avstriji, Nemčiji, pa tudi v Luksemburgu, Belgiji, Franciji je politična kultura na bistveno višjem nivoju, pa tudi v gospodarskega kriminala je bistveno manj, če pa je gospodarski kriminal, pa ga nekdo stori, gospa poslanka, pa ve, kaj ga jutri čaka. Se strinjam z vami, gospod voditelj, ampak jaz ne vem, če bom jaz kot jaz to stvar premaknila. Mogoče bo pa to prvič, da nas je v tem sklicu državnega zbora kar nekaj novih poslancev in poleg tega ena tretjina žensk, kaj pripomogli k temu, da bo prvič kultura dialoga v parlamentu višja. S tem pa jaz verjamem, da bomo tudi politikom, s tem sami sebi seveda, vrnili ugled, ki bi ga politiki morali imeti. S tem se zelo strinjam z vami. Če držite že tri vogale hiše, pa dajte še države. Zdaj morava nekaj o teh aferah, ki jih je bilo v tem sklicu državnega zbora, mladem sklicu državnega zbora, veliko, tudi v vaših vrstah. Ivan Simčič, Ivan Vogrin, potem imamo tukaj gospoda Mršola in pa najnovejši poletni primer Borut Ambrožič, sporno magistersko delo. Računalnik ne laže, računalniški program je jasen, gospod poslanec Ambrožič pa ne namerava odstopiti. Zdaj, nobenega poslanca se ne da prisiliti, da ali izključiti iz državnega zbora. Mislim, da samo, če si obsojen na zaporno kazen več kot 6 mesecev v zakonu piše, ti avtomatsko preneha mandat. Kako smo mi reagirali v primeru gospoda, pa kolega Ambrožiča, ste videl? Bom rekla, mi smo se na lastne oči prepričali, da gre res za identične odstavke iz ene naloge v drugem magistrskem delu. Mi se nismo ukvarjali s tem, ali je zdaj celo magistrsko delo plagijat, ampak zdelo se nam je pač nesprejemljivo, da nekdo vzame toliko in toliko intelektualnega dela nekoga in ga preprosto zapiše v svojo magistrsko nalogo brez navedbe vira. Če že citata, ki seveda mora biti opremljen tako, kot mora biti, pa če bi to spregledali, ker mogoče pač pozabiš narekovaje in tako naprej, ampak vsekakor bi pa moralo biti navedeno, da to delo je upoštevano, pa tudi ob tem, da bi bilo navedeno, identično zapisati, bom rekla, 20-30 strani, se ne sme. Nemogoče, ne? Ne sme se.
Ja. Zdaj pa, da nekaj obran gospoda Ambrožiču, ne? Ko je izbruhnila afera Mitja Meršol, ki je bil v bistvu pod pseudonimom lingvist v času tajni sodelavec službe državne varnosti v prejšnjem sistemu. Ste v stranki dali pojasnilo v tej smeri pač in tudi gospod Meršol ga je podal, da on s tem, da je deloval v bistvu kot tajni sodelavec, ni škodoval nikomor. Komu pa je škodoval Barbari Jezeršek, ki niti ni vedela, da je delo plagijat Borut Ambrožič? Ne, jaz absolutno to ne bi enačila. Biti sodelavec tajne službe v tisti državi, to moramo vedeti, ne? Tudi danes imamo ljudi, ki so zaposleni v tajni službi, pa ne vem, a jih bomo kar izključili iz družbe. Skratka, v tisti državi, jaz ne bom rekla, da je bilo to normalno, ampak meni osebno in tudi nam se to ne zdi primerljivo, smo pa tudi z gospodom Meršolom v poslanski skupini naredili zelo temeljit pogovor. On nam je zagotovil, da z temi svojimi pisanji ni, kaj ne rečem, škodu nobenemu, ne? Skratka, ni bil nihče prizadet zaradi tega njegovega poročanja. Ni gospod Mitja Meršol bil edini, ki je to delal, ne? Ne vem, mogoče bi bilo zanimivo pogledati tudi še koga drugega v državnem zboru, da ni bilo kaj podobnega, ne? Ampak meni osebno, res, če govorim zdaj o svojem imenu, to absolutno ni primerljivo. V kar nekaj postopkih oziroma najmanj spornih zadevah je tudi predsednik vaše liste, Zoran Janković. Ne? Kako bo stranka ravnala v teh primerih, ko bodo zadeve prišle tako daleč, ko v pravni državi pridejo? To je pravnomočna obsodba, ko je nekdo pravnomočno obsojen kaznivega dejanja. Kako bo stranka reagirala takrat? Ker veliko krat je z leve strani oziroma za vas pravijo, da niste levičari, kakorkoli, očitki na desno stran, da je pa Janez Janša, predsednik vlade v svoji stranki, absolutni vladar. Ne? Kot Ludvik 14. na nek način. A ni Zoran Janković to v pozitivni Sloveniji? Se mu lahko članstvo odpove predsedniku? Bi lahko prišlo tako daleč? Jaz sem prepričana, da če bo prišlo tako daleč, kot ste rekel, skratka, bodo po sodni poti stvari dokazane, se stranki ne bo potrebno odločati, ker je nam sam gospod Janković zagotovil, da se bo umaknil takoj, ko bo ena sama stvar dokazana. Zdaj lahko spremljate, koliko vsega je bilo navrženega med kampanjo, zdaj, sam da se nam mal, bom rekla, javnomnenjsko rating dvigne, takoj je nekaj novega, ali pa tudi stara zadeva se neprestano pogreva. Tako da jaz sem prepričana, da nam ne bo treba narediti nič, ker če bi do tega prišlo, bi gospod Zoran Janković to naredil sam. Dobro. Precej zadev, o kateri sva govorila, bodo v bistvu na tnalu v politiki to jesen oziroma v prihodnjih tednih. Ne? Zdaj, kar govoriva ravno o neki moralni integriteti poslancev v teh zadevah, bi vi bili za to, da se spremeni v bistvu volilni zakon v smislu, da gremo v večinski volilni sistem, kjer se morda, ne, v navednicah pa ne zamirijo, razni Vogrini, Simčiči, Ambrožiči ne bi mogli strinjati, skrivati znotraj list. Se pravi, proporcionalni volilni sistem, ki daje možnost izvoljivosti tudi nekomu, ki ga morda ne marajo najbolj v tisti volilni enoti ali pa vsaj volilnem okraju. Se strinjam. Zdaj je bolj pomembna stranka kot ime, ampak če sem vas prav razumela, prej je bilo vprašanje o večinskem volilnem sistemu. O tem je bilo v Sloveniji že kar nekaj govora, tudi 10 ali pa nekaj let nazaj, poskus spremembe tega. Vsekakor bi vlade bile bolj trdne, če bi tak sistem imeli, nisem pa prepričana, da smo že pripravljeni na, ker to bi bila kar velika sprememba. Ne? Nismo pa se še v okviru državnega zbora zdaj, odkar sem jaz tam, pogovarjali o tem, ali bi to bilo smiselno narediti ali ne. Seveda
pri tem največ zgubijo mali, pridobijo veliki, tako da z tega vidika v tem trenutku verjetno za pozitivno Slovenijo to ne bi bilo slabo, sam ne smemo gledati samo tako, ampak je treba pogledati prednosti in slabosti. Absolutno pa z vidika politične krize bi jih bilo manj, ne? Ker takrat eden zmaga in tist sestavi vlado je pa tudi potem sam odgovoren za vse. Zdaj pa znotraj koalicije lahko malo zvračam v krivdo sem pa tja, pa na koncu nihče ne želi biti krivec. Ne? 11. novembra na Martinovo bodo predsedniške volitve. Volja pozitivne Slovenije je bolj ali manj podpore kandidatu. Jasno, zakaj takšna volja? Zakaj tega kandidata preferirate? Zakaj je boljši? Kaj daje? Upoštevaje tudi to, kar se je dogajalo pri sestavljanju te vlade sedaj. Oziroma tudi vaše, oziroma neuspešnem poskusu. To, kar se je dogajalo pri sestavljanju vlade, jaz ne bi rekla, da ima nek poseben vpliv na moje osebno mnenje ali pa na naše mnenje v stranki. Mi mislimo, da je zdajšnji predsednik pokazal, da je predsednik vseh Slovenk in Slovencev, da nas ne deli. Zato je prva stvar, ki bom rekla, je pravi predsednik, ne? Zna se poglobiti tudi v druga nepravna vprašanja, čeprav je pravnik, tako da po naši oceni je pokazal, da ve, kaj dela in da si Slovenija zasluži tako dobrega predsednika. Katerega kandidata zraven Milana Zvera ima desnica na teh volitvah? To zdaj je malo provokativno vprašanje, ne? Ampak če smo pošteni, ko so se znotraj SD-ja borili za predsedniško mesto, je zdajšnji predsednik, to je gospod Lukšič, rekel, da glas za gospoda Pahorja je glas za gospodo Janšo. Mislim, da sem s tem povedala vse. Dobro. Vi se sedaj kot edina, poleg vas, seveda opozicijska stranka SD, se veliko bolje razumete, ko je predsednik manj samovoljen in bolj sinhron s članstvom, tako vsaj pravi o SD-ju, zdaj, ko je Lukšič? Zdaj, če govorimo o sodelovanju med kolegi poslanci, sem se jaz z njimi razumela odlično prej in se ne, razumem mislim, bolj, zdaj. Glede tudi sodelovanje. Strateških stališč, zdaj, mislim. Pri teh strateških stališčih pa jaz, ki nisem predsednica oziroma podpredsednica v stranki, pri teh pogovorih ne sodelujem, ampak odrečeno s tistimi kolegi, ki smo skupaj v odborih, smo odlično sodelovali in se dopolnjevali prej in sodelujemo zdaj. Tako da za mene osebno ni nekih velikih razlik. Dobro, čisto pri koncu oddaje sva, dopust ste verjetno preživeli lepo, čeprav je bil bolj kratek, avgusta ste namreč že, kot že prej omenili, sodelovali pri teh številnih razpravah glede reševanja bank in javnih financ. Sicer ste v Žalcu obiskovali osnovno šolo, zdaj živite v okolici Kranja, če se ne motim, ne, pred leta 2006, nekoliko v zrelejših letih tudi magistrirala z področja menedžmenta, ne. Koliko prostega časa ostane, pa slišim, da pogosto preživite tudi ob nogometnem igrišču. Drži? Drži, Oskar ker je, še trenira. Tako, je vedno bolj aktiven nogometaš, tako da res kar nekaj časa preživimo ob navijanju. Časa pač se organiziraš, kot se organiziraš, kakšen dan ga je več, kakšen dan ga je manj, kakšen dan smo tudi po noč v službi, ampak se da, z dobro organizacijo se da. In zdaj, ko sta otroka, še hčerka, ki je stara 18 let, večja, je vse skupaj bistveno lažje kot prej, ko sta bila majhna. Kaj pa počne Alenka Bratušek, ko ni na sejah državnega zbora in sejah matičnih delovnih teles? Skrbi za gospodinstvo, tako kot vsaka mama ali pa žena ali pa ženska. Če pa govoriva o aktivnostih, pa zelo rada grem v hribe, tudi če to ni nekam zelo visok, tam blizu mojega doma je Šmarjetna gora, pa Jošt nad Kranjem, ki mi ne vzame toliko velik časa. To, če se da, tudi kolesarim. Enkrat v bodočnosti, ne, ampak za to bo treba pa malo več časa, si pa želim obnoviti
svoje znanje igranja klavirja. Šest let ste igrali, sem ga igrala, ampak sem v bistvu po pravici povem vse pozabila, ampak pravijo, da ko se usedeš in malo vadiš, da hitro prideš noter. Izjemno zanimivo. Dobro, jaz se vam zahvaljujem za tale klepet. Še kdaj upamo, da boste zakonodajalci čim bolj takole soglasni v kar zadeva tiste najbolj modre strateške odločitve in da vendar le tisti črni scenariji, ki so bili tako med vrsticami, o katerih sva govorila, ne pridejo v poštev. Sicer pa, če imate doma veliko dela, en izmed predsedniških kandidatov opravlja delo tudi na domu, tako da pokličite ga. Sicer pa imejte se lepo in upam, da ob naslednji priložnosti. Sicer pa hvala za danes. Hvala, tudi vam. Hvala. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prišli smo do konca prve oddaje v novi sezoni. Prihodnji teden bomo, ne bom še izdal, nekoliko drugačno obarvani. Malce si bomo odpočili od politike, podali se bomo v druge vode, ampak vseeno bo zabava oziroma razprava, se opravičujem, nad vse zanimiva, da ne rečem na trenutke zabavna. Skratka, hvala za pozornost, dajte še naprej življenje dnem, vidimo se prihodnji torek. Lahko noč.